Kulture v Pivki se predstavljam na svojo prvo samostojno razstavo, kjer sem dela v bistvu zaobjela pod naslovom Memento Mori. Memento Mori je latinski izrek, ki pomeni spominjaj se smrti. Že iz časa srednjega veka so raznorazni umetniki povzemali ta motiv in nekako nagovarjali ljudi, da se pripravljajo v bistvu na posmrtno življenje. In da nekaj je pač v bistvu potem, ko umremo in v bistvu gremo naprej in preidemo v nekaj novega. Motiv nosi precej simbolike, naprimer lobanje, križi, rože, tudi peščene ure in tako naprej. Sama sem se tudi pač v svojih delih nekako uporabila te motive in jih izkoristila v bistvu v nekem svojem. Memento Moriju, tako nekako. Zakaj Memento Mori? Ne vem, zanima me v bistvu vprašanje smrti, kdo smo, kam gremo, kaj bo z nami, ko enkrat umremo. Tako da v bistvu sama tematika je tudi črpanje iz nekega vsakdanjega življenja. Smrt je dejansko zadeva, ki vse nas spremlja in nekako, ne vem, včasih se jo hočemo nekako malo bolj izogniti in v bistvu tudi nekako pozabiti na njo, ne razmišljati o njej in se jo pač nekako v bistvu se tudi nekako bojimo, no, na nek način pač tako da, ja. Jaz v svojih grafičnih delih, ki jih predstavljam tukaj v galeriji, sem na nek način nisem hotela, da bi se te smrti bali, oziroma da bi bila smrt strašna, oziroma da je smrt je vsega konec, ampak sem hotela s svojimi deli nekako prikazati tudi to, da v bistvu mogoče nekaj še obstaja. Ne? In s tem, ko mogoče nekaj še obstaja, neko posmrtno življenje oziroma nekaj, kar pač gre nekje, ker gremo naprej in da v bistvu ne umremo. No? Zdaj, v grafičnih delih, ki jih predstavljam v galeriji, je v bistvu tematika figuralna. Gre za neke figure, portrete, ki so nekako skeletni, nekako so tudi mesnati v bistvu. To pa zaradi tega, ker sem hotela, da v bistvu niso nekako čist mrtvi. No, tako. Figure so nekako polžive, polmrtve in v bistvu so v nekem prostoru tukaj in v nekem prostoru, ki mogoče sedi kasneje. Tako da zato te mrtvaki, ok, bom pomenovala mrtvaki, čeprav so tudi v bistvu živi mrtvaki, niso zgolj nekako negibni oziroma so tudi veseli, eni so na primer v agoniji, eni mogoče tudi plešajo, eni so pač žalostni, eni so tako. To so razno razni občutki, s katerimi se tudi mi sami pač soočamo vsak dan tukaj pač v lastnem življenju in tako naprej. No. Kar se tiče same simbolike Memento Mori, kot sem rekla, sem povzela križe, naprimer sveče, rože. Gre za neko simboliko, ki v bistvu je simbolika konca. Ne? Je pa tudi simbolika upanja, tako da sta v bistvu nekako obe strani v bistvu sta proti pola, tako imamo življenje in imamo smrt. Ne? Za enega pač nekaj pomeni smrt, za nekoga pomeni neko življenje, rojstvo, upanje in tako naprej. Na razstavi so predstavljena grafična dela. Grafična dela so narejena v tehniki kolografije in monotipije. Večja dela na razstavi so kolografija. Gre za eno grafično tehniko, ki v bistvu mogoče niti ni tako prisotna v grafičnem svetu,
Ravno za tega, ker se mogoče grafiki nekako izogibajo, ker v bistvu nekako se matrica z otiskovanjem obrabi in je tudi tako rekoč tudi matrica sama minljiva, tako kot mi sami. In v bistvu ne moremo ponoviti te grafične tehnike v toliko tistih, kot bi jo pač lahko naprimer neko suho iglo ali pa jedkanico in tako naprej. Ampak meni v prvem planu to ni pomembno, ker pač pomembna mi je sama risba. Iz risbe tudi izhajam za svojo grafiko. Je velik pomemben dejavnik pri mojem ustvarjanju v bistvu, ker brez risbe grafike ne bi bilo, no, tako nekako. Zato pač zmeri nastane prvo nek osnutek, ki je nek manjši, lahko tudi na čist malem papirčku v bistvu, in potem se ta osnutek razvije v bistvu i grafiko večjega formata. Da še malo objasnim, kaj točno ta tehnika je. V bistvu koligrafija je tehnika, kjer se matrica v bistvu izdeluje z lepilom. Pri mojih grafikah sem poleg lepila pač uporabila tudi lepenko, naprimer pesek, celo gips in tudi lak. S tem naprimer pač pridobim razne odtenke sivin, naprimer, in s peskom naprimer žaventno črno barvo, ki mi je v bistvu v grafičnih delih kar precej pomembna, zaradi tega, ker bi si ta žametna črna barva nekako pritegne pogled in nas tudi nekako prisili, da se mogoče malo bolj poglobimo in razmišljamo. Tudi se mi zdi dosti primerna tudi za to tematiko, kjero sem izbrala za, v bistvu, za razstavo. Kar se tiče še koligrafije, v bistvu nam nekako dopušča dosti oblikovnih možnosti, zato tudi sama še kar naprej raziskujem v tej tehniki in poskušam najti nek svoj likovni jezik, tako da je nekako nekoliko eksperimentalna tehnika, kar mi je tudi všeč, in v bistvu prav tudi s to obrabo matrice naprimer nekako mi tudi ta reproduktibilnost, ki jo ponavadi pri grafiki dobimo in jo v bistvu ponavljamo, ne, na nek način, mi ne pomeni toliko, ker pač več mi pomeni risba sama in zato tudi pač te grafike, ki so tukaj v galeriji, so v bistvu v ediciji največ treh, ne, tako. Tehnika kot koligrafija se mi zdi, da v bistvu že sama izdelava matrice, na kakšen način jo pripravljamo in o tem, kako razmišljamo, je nekaj, kar mi je zanimivo in v bistvu me nekako bolj privlači kot neko slikarstvo, ker se mi zdi, da je postopek mogoče lih malo bolj zapleten, ker je pač pri likovnem mišljenju potreba razmišljati pač, kako dejansko bo nastal končni izdelek in ne zgolj to, da pač naredimo eno potezo na platno. Ne. Je tukaj dosti enih dejavnikov, naprimer, pač, da ko izdelujemo samo risbo, ni barve, naprimer, potrebno je zadevo zrcaliti oziroma se osredotočiti na levo in desno stran, ker pač pri otisu se zadeva prezrcali in tak je pač podobne stvari, ki, na katerih se lahko soočamo, naprimer pri sami grafiki nasploh. Poleg teh večjih formatov grafik nastopajo tudi neke manjše monotipije. Tole pa gre v bistvu za čist preprosto tehniko, ki bi lahko rekla, da včasih je tudi tako dosti osnovnošolska in se uporablja v osnovni šoli. Gre za v bistvu grafiko oziroma neko pomožno tehniko, kjer v bistvu naredimo lahko samo en otis in ga ne moremo multiplicirati. Mi je pa spet všeč tale nekak ekspresija, ki jo pač lahko s to tehniko dobimo, ne? Tako kot pač pri koligrafiji. Ne? Tudi ta koligrafija, ne, naprimer, če pomislimo, da se uporablja pesek, ki je dosti robusten, ne, na otip pa tako, je v bistvu na sami grafiki potem dosti mehek in prijeten na pogled, pa nosi neko teksturalnost, ki nas mogoče spomni na pesek, ampak ne nudi, mislim, ne da nam pa te v bistvu grobe teksture na nek tak način. No. Tudi subkultura pač je vplivala na me, naprimer, ne, se je pač v bistvu tudi sama sem bila na nek način del neke punk scene, mogoče zdaj sem izven nje, ki se dogajala na Slovenskem, tako da
Zmer je bilo nekako prepleteno tudi z nekim artom in s podobnimi stvarmi. Čeprav samimi zini sem jaz začela dosti kasneje, ne. Pač pri meni je bila prej grafika, na primer, kot zinovska produkcija, ne. Tako da zini so v bistvu zame prišli kasneje, ker nisem tega medija niti tako poznala. V bistvu poznala sem ga iz punk subkulture, da se lahko naredi zin, v kjer mu se piše zadeve, naprimer se opominja na neke določene družbene probleme in tako naprej. Nisem pa poznala toliko art zinov, če lahko rečemo na nek tak način. No. Se mi zdijo pa super ravno zaradi tega, ker v bistvu so en tak dober medij, ne, kjer lahko predstavimo naprimer svoje umetniško delovanje na bolj nek preprost način tudi, ne, in izven galerij, kar se mi zdi tudi dost pomembno. In kar je super v bistvu tej zadevi, da se najde dosti ogromno podpornikov, ki pač te podpirajo na tak način, da mogoče kupijo zinček, ker si želijo imeti del tvojega dela doma na tak način, kar jim je mogoče lažje kot kupiti neko grafiko naprej. Moje izražanje se mogoče ja tudi izrazi skozi tatuje, no. To pa zgolj zaradi tega, ker mi je spet tetoviranje zelo nek grafičen medij, ne. Sam da tukaj v bistvu risba gre na kožo, ne. In ravno za tega me pač tudi zanima tetoviranje in dost podobno je kot pri grafiki, no, zakaj v bistvu. Pri grafiki se lahko izkorišča material na nek način, da prideš do neke izrazne vrednosti in mislim, da v bistvu tudi dost podobno zna biti pri tatujih, da lahko probaš raziskati, na primer, kakšno likovno izražanje ti pač nudi neka določena tehnika kot taka. No. Grafična dela na razstavi v Hiši kulture so v bistvu nastala vsa v letu 2018, tako da je to čisto nova produkcija in ja. Ampak mi je dala, mislim, razstava precej zagona, da delam zdaj nove stvari in tako. Glede na to, da je to prva samostojna razstava, mi je dala kar nek tako odskočno desko, naprimer. Na nek način zato, da še sama bolj nekako raziskujem v svojem ustvarjanju, kot pač bi sicer.